Ja, jaz bi se najprej zahvalil, mislim, da ste v takšnem obsegu prišli na to predavanje, ki ni na nek način načrtovano kot neka grand lecture. Jaz se pač trenutno nahajam, kot je le rekla, pravzaprav v nekem obdobju, ki pač pride v situacijo vsakega filozofa. Namreč zaključil sem neko knjigo in pač, ker je filozofija specifična po tem, da pravzaprav si mora na nek način z razliko od večine ostalih znanosti, pa verjetno od vseh ostalih znanosti, pravzaprav sama iz nič skonstruirati nek nov objekt, sem pač v tem trenutku v nekem obdobju prehoda. Skratka, to predavanje bo v nekem smislu še malo koreninjeno pač v tej knjigi, ki je pred kratkim izšla. Želim pa narediti nek korak naprej, mislim, skratka, nek korak v smeri nečesa novega, tako da bo pač verjetno malo še tipov ta teren. Zdaj, mogoče zastavil sem si nekako tri cilje, no? Zdaj, glede na to, da po manj tretjega ne bom uspel resničiti, bom začel kar s prvim. No? Mislim, zdaj, mogoče bo koga razočaral, pač v napovedniku je bila slika Trumpa, to nočem zdaj potunkati organizatorjev, ampak v vsakem primeru jaz ne bom govoril o Trumpu, pač govoril bom o nekem med drugim, o portretu nekega drugega politika, o Trumpu pa ne bom govoril, lahko to debato v bistvu takoj presekam iz enega preprostega razloga, ker pač ti portreti oblasti kot take, s katerimi sem ukvarjal, se nanaša na Evropo. Skratka, zastavil sem si cilj Evropa, pač sestaviti nek diagram oblasti, ki so bodi si značilne za Evropo, bodi si Evropo na nek način prečijo, bodi si jo trgajo na razen. Skratka, in vsaki od teh linij oblasti bom skušal nadeti nek portret. Ker pa, kot boste videli iz samega predavanja, pravzaprav ni niti najmanj enostavno. Danes na nek način poskusiti upodobiti oblast kot oblast, oblast kot tako, skratka. To je na nek način osnovni cilj. Mislim, zdaj, zakaj je pravzaprav Evropa in zakaj sem se to odločil? Mislim, zdaj, najprej bi rad na nek način vsem pojasnil, odkot izhajam. Skratka, jaz se ne bi rad predstavljal, to je nekaj poseben specialist za biopolitiko. Mislim, rekel še ne dve leti nazaj, sem do biopolitike gojil nek približno podoben odnos kot večina slovenskih filozofov, skratka rahlo ciničen, skratka zdaj ne več. No? Mislim, imam, ki bi rad pojasnil predvsem svoj zorni kot, pa ne zaradi tega, ker je bilo važno, kako zdaj jaz na to gledam, ampak predvsem zaradi tega, ker bi rad podal neko perspektivo, ki malo osvetli pravzaprav pod katerim kotom se jaz te zadeve lotevam. Zdaj kot prvo, kar bi rad povdaril, mislim, je da temelj te knjige, ki sem jo takrat delal, je bil razvit nekaj čist drugega. Mislim, nek koncept, ki absolutno ni koncept niti spoznanja, oziroma če je v igri kakšno spoznanje, nastopi pravzaprav sekundarno med nekimi subjekti, ki so razmeroma oddaljeni od epicentra. Mislim, niti ni koncept nečesa, sploh ni koncept nečesa. Skratka, idealno je bil razvit nek popolnoma abstraktni koncept. Mislim, skratka, nek koncept, skozi katerega noben subjekt čisto nič ne misli, ampak prej obratno, nek koncept, ki se misli pod pogojem, da subjekt uveriži v svojo podlago. Skratka, to je bil osnovni namen, ki sem se ga takrat lotil. Mislim. Skratka, zdaj po eni strani je ta koncept na nek način blizu kogita, pač potem se misli, pri kogitu tudi ne gre za to, da bi subjekt ne vem kaj mislil, mislim, pač ne misli v resnici popolnoma nič, mislim, že ima pač če rečem tako, kaj je kogito? Kogito je v bistvu nek spodletel, nenehoma spodletel poskus misliti, da me ni. Mislim, pač, to je kogito. Skratka, ne gre za to, da bi v polju kogita subjekt nekaj mislil. Skratka, v nekem smislu se upenjam v to polje, po drugi strani pa, če se prevošim nek zelo grob eklekticizem, mi je v bistvu šlo za to, da bi razbil neko averoistično monado, če tako rečem. Veste, da averoisti so bili pač filozofi, ki so trdili stoletja pred Descartesom že, da človek ne misli, homo non intelligit. Skratka, in v tem se tisto, kar zares misli, ne bi bil samo nek univerzalni um. In skratka, to, kar sem poskušal, jaz je v nekem smislu naredil neko mikrocelico nečesa tazga s tem, da gre pač za nek koncept. Skratka, koncept, ki kaj vsebina tega koncepta, v nekem smislu sem jo že izdal. Mislim, skratka, gre v bistvu samo za to neko specifično situacijo v polju mišljenja, kjer nihče ničesar, ker subjekt nečesar ne misli, ampak se koncept sam misli pod pogojem, da ta subjekt na nek način udela v svojo podlago. Skratka, moj namen na nek način, mislim, če bi govoril o tem, da
je šlo sprav za kakšen upor ali pa kaj takšnega. Mislim, če je šlo za nek upor, kot lahko zelo hitro razberete, je šlo prej za nek poskus, mislim, ja, zapreti se v to mikrocelico, na nek način izdelati neko mikrocelico mišljenja in se izstreliti na nek drug planet. Zdaj, zakaj cela ta zadeva lahko rata zanimiva za kontekst biopolitike, je pač ta, da ko sem se izstrelil na ta način, sem pravzaprav se znašel na nekem zelo nepričakovanem terenu. In to je sicer teren nekega presečišča med biopolitično teorijo in pornološko umetnostjo. Namreč na tem terenu sem nenadoma spet naletel na nek način na isti koncept, ali pa če, ne vem, seveda malo blefiram, ko sem ta koncept na neki točki abstraktno izoblikoval, sem z njim poskušal targetirati različna polja, kjer se mi je zdel, pa če že govorimo o biopolitiki, se lahko prevošem to neko biološko primerjavo, skratka, kjer sem čakal potem na efekte, mislim, neke terene, kjer se mi je zdel, da mogoče s tem konceptom nekaj lahko uskije. No, in nenadoma sem gotovil, da pravzaprav ta isti koncept, ko sem ga na nek način skopal v polju pornološke umetnosti, ko sem videl, da na nek način tam deluje, še zmeraj ne deluje kot nek koncept oblasti, kot neka prizma, kot neko orodje, s katerimi lahko neposredno misli oblast. Nekaj vse bolj zanimljivega se je zgodilo. Gotovil sem, da ta koncept na nek način stoji nekaj direktno na pol poti med nami in oblastjo. Da v nekem smislu pravzaprav gre za neko igro, kdo bo koga, skratka, kdo bo hitrejši. Ali bomo mi na nek način dejansko zgrabimo neko notranjo perverzijo, ki je karakteristična za oblast in uspemo izrabiti proti njej sami, ali pa na nek način, kot sem prej na nek način ta koncept definiral, pravzaprav dejansko oblast sam poskus subverzije ugradi v neko svojo strukturo premoči. In tako, ko prijemo do te točke, na nek način vidite, da se znajdemo v nekem samem središču biopolitične teorije. Zdaj, v katerem smislu lahko to trdim? Zdaj, eno od glavnih ugovorov, ki so jih naslovili na Foucaulta, z tem nekem blazno širokem razponu avtorjev, zdaj bom pol repar naštel, je bil ugovor, ki bi ga lahko imenovali po mojemu prvično transcendentalističen. In po mojemu nekem smislu tudi pojasni neko percepcijo Foucaulta, ki je pač dokaj prezentna v slovenskem filozofskem prostoru. Mislim, ta ugovor pravzaprav govori o tem, da Foucault nikdar ni zares definiral svoje subjektivne izjavljalne pozicije v razmerju do oblasti, ki jo na nek način analizira oziroma kritizira. Malo preveč enostavno bo reči, da ni uspel definirati nekega kritičnega razmika. Mislim, gre dejansko za to neko pozicijo, neko perspektivo, ki bi na nek univerzalen način pravzaprav osvetljevala, pač označevala njegovo lastno mesto v razmerju do oblasti, ki jo kritizira. Mislim, prvi, ki je pravzaprav naslovil ta ugovor na Foucault, je bil že bistveno pred samim nastankom biopolitične teorije Derrida. Mislim, pač verjetno poznate pač to znamenito zgodbo, pač Derrida je že na ravni zgodovine norosti. Foucault je učitelj pač, da govori o neki arheologiji molka, vendar, ki bi jo rad skopal na nek način površje, ki bi jo rad pripravil do beseda, ampak vendar je na nek način ves čas obsojen na to, da bo o tem molku norosti, ki je na nek način potlačen, ki ga je izhodišču klasične dobe, na nek način potlačil pod se kot pogoj svojega nastanka, da bo, pač, da bo o tem molku vedno znova, še zmeraj govoril pač v imenu tega istega uma, ki ne bi to norost potlačil. Mislim, skratka, da bo na nek način permanentno to potlačitev celo ponavljal. Mislim, skratka, to je prva različica, kasneje najdemo to in pri, recimo, ljudje kot je Habermas, mislim, s njegovim očitkom Foucaultovega kriptonormativizma, kot on to imenuje, ta očitek najdemo tudi pri, ne vem, Jacques Alain Millerju, definitivno pri Badiouju, ki Foucault očita, da nima sploh neke spoznavne teorije. Ampak, seveda se nobeno teh ne strinjal, da se to stvar pojasni na tako preprost način. Ampak ja, mislim, da v temelju gre za ta argument, ki je močen argument v nekem smislu. Pač, ker od Kanta naprej je na nek način jasno, da se vsako filozofsko spoznanje mora legitimirati ne zgolj enkrat, ampak dvakrat. Skratka,
po eni strani treba pojasniti neko notranjo logiko, nek notranji pomen nekega spoznanja, ampak to še ni dovolj. Poleg tega je treba na nek način definirati tudi neko perspektivo, iz katere je ta nek filozofski uvid možno dojeti kot univerzalno. Skratka, neko perspektivo, ki jamči za univerzalnost perspektive, s katere smo pravzaprav ta uvid dosegli. Zdaj, če rečem tako, na nek način je pravzaprav potrebno poleg nekega problema, ki ga obravnavamo, in od Kanta naprej se verjetno vsi filozofi na nek način s tem soočajo, poleg problema, ki ga obravnavamo, treba položiti neko zrcalo. Neko zrcalo in hkrati, ko obravnavamo problem, moramo pravzaprav reflektirati tudi to, kar mi sami z njim počnemo. Skratka, moramo odgovarjati na vprašanja, kot so, pod katerim pogojem je pravzaprav ta uvid možen, kakšen subjekt si ta uvid lahko lasti, kaj moram postati, oziroma kaj moram jaz sam pravzaprav narediti, da lahko postanem ta subjekt, ki ta uvid zmožen na nek način dojeti. Mislim, to ni treba, mislim, da najznačilnejši primer tega transcendentalizma, mislim, da jih je v filozofiji kar precej, sploh ne blisko pri Kantu, ampak recimo zgodni Heidegger. Ne vem, mislim, pač, če vzamete, ne vem, kot veste, pri Heideggerju je tu bit vedno že na nek način prevzeta s svojim svetom, v katerem je pač na nek način zgubljena in ravna, tako kot se pač ravna, to je znamenito sebstvo. Skratka, odkot pravzaprav zagledamo to, da smo na nek način že ujeti znotraj nekega mehanizma, da ravnamo tako, kot se pač ravna. Ne? Heidegger je v odgovor je pač biti k smrti, skratka smrt, ta neka tiha vest, nek tihi klic je pač ta, ki preseka celo sfero, odpre nek zorni kot, odkot je možen ta nek univerzalni vid. Skratka, mislim, zadeva je zelo razširjena, mislim, in se zdi na nek način pač res poglavitna. Za razvoj filozofije in dejstvo je, da pri Foucaultu česa takega pravzaprav ni. In zdaj, vsa zadeva, cela zgodba parata zanimiva na tisti točki, ko se na nek način pokaže, da pravzaprav ta nemožnost neke transcendentalne teorije pri Foucaultu, seveda sem sam tudi na veliko kritiziral transcendentalizem, seveda se je zelo dobro zavedal, za kaj se gre, pač ga označeval za nek relikt 19. stoletja, poskušal razviti ja, neko svojo transcendentalno teorijo, predvsem ob naslonitvi na Deleuzevo razumevanje neumnosti, skratka neko temo, ki je bila nekoč moja. Ampak kakorkoli, mislim, ja, na nek način absolutno ta govor je močen govor proti Foucaultu. Problem pa je, da dejansko ta nemožnost neke zunanje, nekega pogleda na centralni objekt Foucaultovih raziskav, to je seveda oblast, se v primeru, da oblast razumemo kot Foucault, zdi a priori zares nemožen. Mislim, vsaj kot nekaj, kar bi se dali definirati vnaprej. Zakaj? Zaradi tega, ker oblast predstavlja nek zelo specifičen objekt raziskave, ki sokoordinira perspektivo, iz katere lahko vidim. In tega ne mislim samo v tem smislu običajnem, mislim skratka, da je vsaka vednost že posredovana na nek način z oblastjo. Ne, mislim, da v jedru biopolitike in kaj tudi stičišče s temi mojimi pornološkimi raziskavami, tudi pornološke umetnosti, da obstaja nek dejanski odpor, mislim, kot da bi si predstavljali, čeprav se vse skrat godi v naši glavi, kot da bi obstavljal nek živ organizem, ki se na nek način upira temu, da bi ga zares videli, da bi ga zgrabili. Mislim, in vidite tudi, da je pač nek velik presek, mislim, med recimo panoptičnim modelom prej, ker oblast na nek način želi biti videna in med to skrivalnico, ki na nek način označuje biopolitično polje. Skratka, na ta način na nek način se v biopolitično polje generalno vzeto vstopil sam. Mislim, zdaj... Ja, zdaj, odkot Evropa, mislim, zdaj ne vem, mislim, če se komu zazdi, mislim, ne vem, mislim, na nek način, kaj za koga Boga rabi Evropo,
Mislim, seveda, mislim, na ta način, kot sem se sam pravzaprav lotil, zadeva sem na neki točki v bistvu ostal na neki relativno abstraktni ravni. Mislim, ne? Skratka, če govorimo o oblasti, je verjetno oblast vendar treba razpeti na neko platformo. In zdaj, zakaj sem se odločil prav specifično za Evropo? Mislim, mislim, gre za en sam razlog. Zaradi tega, ker je vprašanje Evrope tisto vprašanje, ki me navdaja z nekim največjim možnim izbuhom nihilizma. Mislim, da je v bistvu pravzaprav filozofiji treba na nek način, mal človek mora biti mal nič maran, treba je mal slediti tismo, kar te na nek način najbolj iritira. Rekel bi, ta izbuh nihilizma ne bi ga povezval s kakšnim ničejanskim heroizmom, pač da ne vem, koliko resnice še preneseš, mislim, ker bi to na nek način že pomenil, da štekam, zakaj se pri celi stvari gre. Mislim, pri mojem problemu z Evropo šlo pa za nekaj popolnoma nasprotnega. Mislim, absolutno nisem našel nobenega oprijemališča, kako bi to zadevo, ki tu na nek način ždi, mislim, kot neka eliptična sfera, kako bi jo sploh zgradil. Mislim, skratka, cilj tega predanja, mislim, kako najti sploh neka oprijemališča v to neko gladko sfero, ki tu ždi, na kateri bi pol v nadaljevanju lahko kakšno boljšo, mislim, kakšno bolj razdeljeno raziskavo pravzaprav navezo. Mislim, skratka, mislim, v Evropi v glavnem so govorili, pač ne vem, neki, mislim, rad bi to specificiral, jaz ne govorim o EU, zanima me dejansko Evropa. Mislim, zdaj, v Evropi so ponovat govorili neki patetični humanisti z nekimi idejami o evropskih vrednotah, zdaj v glavnem govorijo, zdaj bom vkus tudi malo patetični, mislim, skrajni euroskeptiki, ki bi se radi povezali pač z vsako možno silo, ki stavi na razkoj Evrope, skratka, nekaj mi tu manjka in to, tu sem se odločil pravzaprav skušati dati neke, zarisati nek diagram. Zdaj, problem z tem diagramom, nek centralni problem tu pa je, da se zdi, da za razliko od vseh obdobij, tako kot znotraj zahodne zgodovine, ko je oblast sama težila k svoji upodobitvi, danes povsem nasprotno, oblast na nek način svojo podobo skriva, mislim, oziroma pač če se že pojavi recimo kakšen teh, ki bi se verjetno vsi strinjali, da so dejanski oblastniki sodobnega časa, pač neki lastniki različnih multinacionalk, se povsem nasprotno, kot se je godilo prej, skuša prikazati samo še kot en od zaposlenih, tipičnih zaposlenih v svojem podjetju, pač ne, tam se odpre se zavesa in potem pač neka tipična špeglasta računalniška miš se tam nekaj pojavi. Skratka, ti neki, kaj bi danes lahko sploh označili za neko podobo moči? Mislim, prej s tem dejansko ni bilo težav. Mislim, če gledamo od samega začetka zahodne civilizacije, se pravi od nekih faraonskih kipov prek starogrških državnikov, prek najprej rimskih senatorjev, potem še rimskih, še bolj značilno rimskih imperatorjev, srednjeveških vladarjev, vse do maršala Tita, če hočete, mislim, je bilo jasno, da se oblast kot taka rada upodablja, pričemer jasno, da ni šlo samo za nek narcisizem posameznika, ki je razpolagal z oblastjo, ali pa za neko neizmirno ljubezen ljudstva do svojega voditelja, ampak preobratno, da je pojavljanje oblasti treba vzeti kot pogoj delovanja neke oblasti kot take. In da je v tem smislu pravzaprav samo podobo treba na neki daljici, ki vodi do nas, vzeti kot tisto, kar je prej oblast sama, kot pa tisto, kar pravzaprav ta podoba upodablja. Mislim, seveda je oblast, če mars je kaj drugega poleg tega, mora obstati, če neka ekonomska oblast, neka vojaška oblast, ampak sama razširjenost tega fenomena na nek način nakazuje, da je ta vizualna funkcija pojavljanja oblasti bila izrazito pomembna, izrazito dominantna. Mislim, recimo, kaj sem, če vzamo cesarja Tiberija, še v času, ko je bil nek čist nepomembno, bil v izgnanstvu na Rodosu, je bil nek lokalni guverner. Ne? Takoj, ko je prišel tja, se je dal postaviti svoje spomenike, skratka že nek lokalni veljak. Kaj se je zgodilo? Mislim, zgodilo se je to, da ker je bil težek strahopetec, civili so sicer precej nezanesljivi, se je začel oblačiti kot lokalni Grk.
No in ko so to njegovi podaniki, njegovo prebivalstvo, ko je to opazilo, so porušili vse njegove kipe, pač ne, to jih je skrajno razžalil, da skuša biti na nek način enak kot oni. Ne. Mislim, in kaj je za neko, vidite, kaj neko, recimo bi kdo lahko rekel, ne vem, vse tudi danes se vladari radi pojavljajo, recimo Putin rad razkazuje svoje mišice, ne vem, mislim, Pahor se rad razkazuje. Ne gre za neko čist drugo logiko, še zmiram. Ne. Mislim, recimo, Putin, kakorkoli brnete, vse ima meni primir, ampak vsem gre za neko funkcijo identifikacije. Mislim, pač, morda se on ne trudi toliko zelo, da bi bil tak kot vsi mi, se pa verjetno, ne vem, mislim, malo vse kateri Rus na nek način prepoznal Putinu kot v nekem svojem idealu. Ne. Skratka, tu gre za neko strukturo, kjer tako rekoč neke nadidentifikacije, izraz sem malo sklampal skupaj, mislim, tam gre nasprotno, za neko uveljavitev neke absolutne razlike, vsaj to lahko rečemo. Mislim, skratka, za uveljavitev oblast želi biti prisotna med nami, ampak za neko absolutno razliko, ki je neprekoračljiva in ki označuje neko singularnost nekega vladarja. Recimo, faraoni so vedno se posluževali te taktike, da pač ko je prejšnji škripnu, ko sem prišel na oblast, sem prejšnjemu razbil nos, mislim pač in dal, ne vem, svoj ksiht recimo na njegovo podobo. Mislim, skratka, kljub samo, pa bi rekel, mislim, da bi bilo odveč, mislim, ugibati, mislim, za neke univerzalni funkciji, mislim, te podobe. Mislim, pa če vzamete samo, ne vem, neko tudorsko obdobje, recimo nekega prehoda, kjer oblast, ne vem, najprej gradi na neki izrazito mačistični podobi Henrika VIII. Z vsemi njegovimi značilnimi modnjaki, ne vem, če kdo je videl kakšen njegov oklep, mislim, pač moža, kar bi mogli biti, ne vem, mislim, pač nekoliko neprijetno, da je imel za svoje urodje tako veliko skladišče, mislim, skratka, od neke tako izrazito mačistične podobe, nek prehod do elizabetinske Anglije, ki pač deluje na podobe neke kraljice, device, ki se v končni fazi odpove neke osnovni, ne vem, nekemu osnovnemu ženskemu jarmu, ki osnovni funkciji, ki ne bi v srednjem veku imela ženska, kaj še le kraljica, še toliko bolj. Ne, mislim, rojevanje otrok, pač deklarativno to pove in pove, jaz sem devica, ki sem se poročila za državo, za neko ceno, da, mislim, skratka, vidite, da nek ta razpon mora biti izrazito širok, ampak neka dominantna funkcija vizualizacije oblasti je vsekako razvidna. Zdaj, tisto, kar lahko rečemo, je, da ta vizualizacija v prvi vrsti gradi na neki afirmaciji videza. Seveda, neki mora ostati še skrito. Mislim, ima tudi skrivalnica, ima neko, ta dvojna, večna dvojna konotacija videza. Seveda, videz mora tudi nekaj zakriti. In zakriti mora pač tiste lastnosti nekega vladarja, tiste intrinzične lastnosti nekega vladarja, ki bi ga lahko diskvalificirale za kot nosilca oblasti, recimo v primeru kraljice Hatshepsut, pač so da treba skriti, da je ženska. Mislim, to funkcijo bi vsem kakorkoli obrnem pod črto. Mislim, pod črto bi jo pa zato, ker bomo videli, ko bomo videli na neki malo bolj kompleksni ravni, ker je prav ta funkcija tista, ki mora biti žrtvovana. Za neko dejansko delovanje oblasti na neki malo bolj sofisticirani ravni. Generalno vzeto pa ja, je pač ta funkcija podobe dominantna in če rečem tako, mislim, dejansko je podoba sama prej na nek način označevalec oblasti kot taka, sve se gibljate v nekaj zelo splošnem toposu, kot pa tisto, kar se na nek način za njo skriva. Poleg tega se zdi, da na nek način pravzaprav sprevrne razmirje nominalnega in fenomenalnega, ker pač na nek način utok, ker deluje predvsem na nas, pravzaprav nominalno obstaja znotraj fenomenalnega polja, medtem ko je izven tega polja oblasti pravzaprav na nek način ben. Ok, tako je bilo nekoč, mislim. Ampak danes se zdi, da se je stvar pač temeljito spremenila. Skratka, če neka formula, neka osnovna formula se zdi pravzaprav razmeroma jasna. Mislim, če je prej na nek način podoba oblast reprezentirala za nas, ne bi, vsaj po neki uradni doktrini demokratične družbe,
danes pravzaprav politik nas reprezentira v polje oblasti. Mislim, tako ne bi bilo in to seveda živ Bog več ne verjame. Mislim, pač mene pač v polje oblasti ne reprezentira pač popolnoma nihče, zdaj, če kdo smatra, da ima nekega svojega ustreznega reprezentanta, tukaj pač njegov problem, mislim, ampak to bi bila recimo neka prva ločnica. Mislim. Druga ločnica sem na nek način tudi že nakazal. Skratka, če je prej za oblast bilo pomembno, da se pokaže kot prisotna med nami, ampak hkrati uveljavi svojo absolutno razliko, imamo danes pravzaprav opravka, danes pri strategiji oblasti zelo očitno za nek način doseganja prevlade, ki je pogojen prav z ukinitvijo neke razlike in ki jo nadomesti neka tako rekoč nadenakost. Zdaj, na nek način se skratka zdi, da se nahajamo v nekem izgubljenem, neki izgubljeni situaciji, pač iz kjerekoli teh formul podoba na nek način izpade. Skratka, če naprej podoba, ta bolj kot karkoli drugega v tej svoji reprezentativni funkciji kot taka v nekem smislu podoba oblasti, mislim skratka, vas je zaprta na nek način podoba oblasti, se dan zdi, da ta pravzaprav do te podobe na nek način ne moramo. In zdaj prva neka sled, ki se mi zdi, da pa vendar vzpostavi kontinuiteto med obema dobama, je prav v nekem efektu pretiranosti. Mislim, ko gremo te kipe, mislim, kip se mi zdi neka res tista značilna, nek značilen emblem neke suverene oblasti, ko gremo nek kip, se nam z današnje perspektive definitivno zdi groteske. Zdaj, moja stava ni toliko v tem, da gre tle za nek časovni razmik. Zdaj, jaz sem dovolj starše, da sem živel še v sistemu, ko pač to še na nek način funkcionira. Sem imel to priliko, da sem to, ko sem recimo gledal Tita na sliki, sem na nek način s to podobo oblasti, ki je na nek način bolj oblast sama, kot tisto, kar stoji za njo, bil soočen, ker se več še ne pomeni, da sem jo tudi zares razumel. Mislim, ampak, skratka, ko gledamo te podobe, teh kipov, se nam na nek način zdijo groteski in to na nek način iz nekega dokaj razumljivega razloga, mislim, zaradi tega, ker so ti kipi so pač skušali v sebi združevati neke ekstremne lastnosti, ki se med sabo na nek način verjetno izključujejo. Ne? Skratka, ne vem, neko globoko stanje zamišljenosti, združeno z neko titansko fizično močjo, z neko ekstremno virilnostjo. Mislim, skratka, kljub temu, da ne bi ta kip deloval kot neka skrajno veličastna podoba, se ga neka plast grotesknega na nek način držali. Prav ta pojem in na drugi strani, mislim, tudi vidite, da pravzaprav danes, mislim, nečem malo pretiravajo. Mislim, skratka, ta v tem poskusu, kako biti res čim bolj enak kot vsi drugi, mislim, da se v tem tudi pokaže pravzaprav neka, tudi v teh figurah pravzaprav se da nekaj malo grotesknega razbrati, v tej neki pretirani enakosti z tistimi, nad katerimi pravzaprav v imenu katerih ne bi pravzaprav vladal. Ne? Skratka, kategorija grotesknega. In zdaj, rad bi, da imamo na eni strani še zmeram na nek način to podobo teh imenitnih kipov, ker bi jo zdaj rad dopolnil z neko drugo funkcijo, ki se začne zelo razvidno pojavljati znotraj rimskega imperija in ki je po mojem na nek način ključna tudi za nastanek Foucaultove biopolitične teorije. Mislim, pač podobno kot recimo Roberto Esposito, en vodilnik specialistov za biopolitiko, nač mislim, da se biopolitična teorija v resnici ne začne leta 1976, ko je Foucault napisal, ko je šla zgodovina seksualnosti, ker pač seveda na najbolj eminentni način razvija svojo biopolitično teorijo, pa pač še, mislim, se izraz sicer ne, nekdo popravil, če sem se zmotil, mislim, se pojavil v nekem predavanju v Riju, ampak skratka, ne takrat, ampak da se dejansko Foucaultova biopolitična teorija v nekem esencialnem smislu, nekem smislu nekega esencialnega dopolnila pravzaprav prvič pojavi že v njegovih predavanjih iz leta 1974. Mislim, v predavanjih, ki so kasneje šla v knjigi Abnormalno,
In zdaj, recimo, spozitov argument, zakaj je, zakaj je biopolitična teorija se razvila že takrat, je v tem, da takrat Foucault prvič začne govoriti o tem, kako je pravzaprav biomedicinska oblast se začela na nek način zažirati v pravno oblast, skratka jo na nek način nadomeščati. Mislim, zdaj, s tem se seveda na nek način strinjam, ampak moja osnovna stava je prav na pojmu grotesknega. Tako kot tudi generalno mislim, da pravzaprav bistvo biopolitike ni v tem, da, si, da se oblast kot taka polasti življenja, mislim, skratka, da, da objekt oblasti postane življenje kot tako, ampak v samem načinu, kako pravzaprav oblast to življenje zgrabi. Na ta način je po mojem globoko povezan s sadovsko perverzijo. Mislim. Skratka, mislim tudi, da dokler ustrajamo na tej stavi, da, da je ključen prav objekt, se pravi življenje kot tako, kot recimo, ne, če recimo kot Esposito sam trdimo, kdaj bomo prišli do neke faze, ko bo življenje zavladalo nad politiko, ne bo šlo samo za neko politiko nad življenjem, mislim, da na, na tej točki zapademo čisto nasprotje tistega, kar dejansko tvori izhodišče Foucaultovske biopolitike. In, in to je prav neka stava na perverzijo. Mislim, skratka, zapademo pač, zakaj, v kaj zapademo? Zapademo v patetko. Mislim, patetika je pač po mojem tisto nasprotje, ki, ki nasprotje tistega, kar, kar tvori esenco biopolitike. Mislim, da na nek način tudi v, v to smer še bolj izrazito gre po mojem Agamben. Mislim. Ampak skratka, zakaj, zakaj torej pojem grotesknega? Zdaj, vračam se skratka v to obdobje Rima in to imam pač neko knjigo, jaz verjamem, da je največ večina med vami že prebrala, gaj? Za 12 rimskih cesarjev Gaja Suetonija Tranquila. Mislim, skratka, zakaj je ta knjiga zanimiva v tem kontekstu? Pač Suetonij Tranquil je bil v bistvu z literarnega vidika verjetno res zelo nepomemben avtor, tudi kot nek zgodovinski vir, je, je zelo sumljiv, recimo Sovre, ga, ne vem, v tem smislu verjetno mu gre kar verjet, malo se preučujem zaradi te arhajiščine, ga recimo označi nekako na ta način. Beležil si vse, kar je našel napisanega v kakšnem cesarju. Hlastno je grabil tudi po najneznatnejših obvestilih, samo da so prinašala kaj od cesarski hiši. Sprejemal je najbolj piška večenče, ter na stežaj odpiral vrata s potiki in popujšanji. Analistični zapisi, senatski protokoli, cesarska korespondenca, ustna sporočila, med njimi umazane laži obrekljivcev, vse, prav vse mu je bilo povšeči. Material je imel brez konca kritične presoje. Bodi že pamflet, bodi z dokumenti podprto dejstvo, zanj sta imela enako vrednost. Mislim, skratka, gre pač, ne vem, za, za, neko, za neko zgodbo od rimskih 12, prvih 12 rimskih cesarjih, ki so vsi prikazani v tem delu kot prasci najtežje možne kategorije. Mislim, skratka, res kot, če, če ima neko skupno lastnost, je ta, da so, ok, malo pri Cezarju pa Augustu je še malo, ne vem, na nek način še malo previdno, ampak mislim pač pri, potem se pa sledijo Tiberij, mislim, o katerem bom malo še prebral, mislim, Tiberij recimo nastopa kot največji prasec tudi v znamenitem Brasovem Porniču Kaligula, mislim, pač, mislim, v 70-ih, tudi v 70-ih so delali še Porniče, mislim, ki so imeli neko kar resno vsebino, mislim, pač, ne, ne resni filmi so to, recimo, Helen Mirren je tam igrala, mislim, in to je bil mehki Pornič, mislim, to je bil dejansko, mislim, Helen Mirren ni dejansko seksala, ampak, mislim, je bil trdi Pornič, ne. Mislim, skratka, Tiberij, Kaligula, Neron, Galba, mislim, en hujši pervertit od drugega. Mislim, zdaj vam bom prebral, recimo, kaj zdaj Svetoni zapiše, pač par odlomkov, kaj zapiše prvo Tiberijo, za ostale bolj že veste preveč. Ker je bil preveč v dan vinu, so ga v ostrogah že kot vojaškega novince imenovali Biberius, torej pivec, namesto Tiberius in Caldius namesto Claudius, namesto Nero pa Mero. Potem nadaljuje, recimo, ko je samevo na Capreji, si umislil za skrivne orgije tudi sobo z ležišči in je v njej z vseh strani zbiral deklice, razuzdane dečke in izumitelje nenaravnih strasti. Dečke je imenoval zvezanci, spintri,
Zvezel jih je po tri skupaj, da so se med seboj spolno zadovoljevali, hkrati pa tudi njemu, ko jih je gledal, zbujali otopele nagone. Skratka, mislim, res nabarala. Prisojili pa so mu še hujša in sramotnejša dejanja. Mislim, da sem zdaj šel kar precej naprej. Jih ni mogoče pripovedovati ali poslušati, kaj šele jim verjeti. Dečke v najnežnejši mladosti, ki sem rekli ribice, je pa je naučil, da so se mu med kopanjem podili med bedri in so okrog njega igrali. Pri tem pa ga lizali in rahlo grizli. Mislim, skratka, mislim, pač vžakljiva, pač zelo resno skrijena figura. Mislim, zdaj, zakaj je ta zadeva v resnici zelo zanimiva? Mislim, zanimiva mi je pač v prvi vrsti zato, Foucault pravzaprav te zadeve, tega vira ne omenja, tudi v zgodovini seksualnosti ga ne. Pa bi ga mogel, mislim, ker bi izjemno močno ukrepil tisti argument, s katerim se po mojem pač rodi biopolitika. Mislim, zdaj, kaj se moramo kaj pravzaprav vprašati pri tem dokumentu? Mislim, zdaj, vprašati se moramo po neki zelo nenavadni permisivnosti imperialne oblasti. Mislim, pač kako je možno, da v času imperija, glede na vse, kar si o tej zadevi predstavljamo, da izide neka taka knjiga. To je knjiga, ki je išla, hranila se je, očitno je mogla biti zelo prisotna. Na nek način dokazuje, da je moglo v tistem času vrveti od nekih klevet, od nekih vseh teh virov, ki jih prej tam našteva so vre. Mislim, kako je možno, da si neka oblast, kot je imperialna rimska oblast, dovoli nek tak napad na svojo lastno institucijo. Zdaj, prvi razlog je možno, trije razlogi so možni. Prvi možni razlog je bil tem, da je bil svetovni, se pravi, pisec tega besedila, sam je bil zaposlen na dvoru pri cesarju Hadrianu v prvem stoletju, skratka, ni minil velik od teh ljudi. Mislim, in od tam so ga pač na neke točke odpustili, ker ne bi celo flirtov s cesarico, mislim, pač, ker ni dobro odnesel. Mlada je pač možakar se pol pač zaprl neko takratno taverno, tam žlampal in pač, ne vem, zmirjal pač cesarsko oblast generalno. Slab argument, mislim, če me vprašate. Drugi možni argument, bolj verjeten je bil pač recimo ta, da je sama oblast na nek način dopuščala recimo vse to, neko tako blatenje, ker je šlo pač za neko novo dinastijo, ki je pač tako, kot prej so faraoni razbijali nosove, pač prejšnjemu faraonu, pač zdaj na nek način napade tisto podobo pač nekih konkretnih vladarjev preteklosti in pač na ta način še olepša podobo pač trenutnega vladarja. Slab argument, mislim, pač sama stava je na nek način prevelika, mislim, pač da v imenu tega pravzaprav napadeš samo institucijo rimskega imperija, pravzaprav v nekih svojih izhodiščih, mislim, da je tveganje veliko preveliko. In v čem je zdaj tisti argument, iz katerim se pravzaprav, kot boste videli dejansko, mislim da začne Foucaultovska biopolitika. Gre za to, da pravzaprav ta tip klevete, ki na nek način sicer napade to partikularno podobo cesarja, krati celo ojača samo pozicijo oblasti. Skratka, da sam ta argument, zdaj vam bom najprej pravzaprav prebral, kaj pravzaprav govori Foucault. Pač groteskno imenujem dejstvo, da imata diskurs ali posameznik na podlagi svojega statusa lahko oblastne učinke, katerih intrinzične kvalitete bi morale diskvalificirati možnost, da jih sploh imata. Menim, da obstaja precizna kategorija, oziroma da bi v vsakem primeru morali definirati kategorijo historično-politične analize, ki bi bila prav kategorija grotesknega, oziroma ubojesknega. Ubojeskni teror, groteskna suverenost ali v močnejših terminih maksimizacija oblastnih učinkov na podlagi diskvalifikacije tistega, ki jih proizvaja. Skratka, gre dejansko za to. In zakaj pri tej celi zadevi gre? Mislim, gre dejansko za to, da se oblast sama si na neki točki, ne da bi pravzaprav diskvalificirala katerega koli od svojih subjektov, od svojih podanikov, ampak pravzaprav sami sebi nadane neko masko grotesknosti, neumnosti, skozi katero samo sebe pravzaprav ekskomunicira iz družbe, zato da bi na ta način vnaprej sterilizirala vsako možno kritiko.
Mislim, pač, ko vzamete potem nek časovni preskok, pravzaprav, kaj pravzaprav stori s tem oblast? Pravzaprav vsako kritiko postavi v pozicijo neke naivnosti. Danes bi temu rekli, mislim, pač recimo, če ste kritizirali neko institucijo, vam bodo rekli, ah, ste naivni, pač institucija pač mora tako delovati. Mislim, skratka, vidite, da v nekem smislu, mislim, kakor smo prej pač postavili, recimo, da zadevi stojita vsaka na svoji strani. Na eni strani imamo pač podobo, kip, ki uveljavlja neko neprekoračljivo razliko, neko singularnost oblasti, ki ostaja nekaj, ki je med nami, ampak hkrati nedotakljiva. Na drugi strani imamo pač to groteskno funkcijo, ampak vidno, da se pravzaprav funkciji na nek način stikata, na nek način dopolnjujeta, pač ker kaj pravzaprav ta groteskna funkcija naredi, na nek način naredi isto, na nek način pravzaprav vsako možno kritiko razoroži vnaprej, pač pokaže, da sama nastopi kot najhujše možno vnaprej in na ta način pravzaprav nas pusti v nekem položaju, pač ja, ne vem, lahko govorite, kar hočete, ampak pač natanko zato, pač ker sem oblast, si na svoje čelo lahko postavim popolnega kretena, kot je recimo Kaligula, na ta način, kot je Nero. Skratka, izuzame se, spet v Foucaultovskem jeziku, pravzaprav na nek način se izuzame, redist dokaže svojo premoč nad vsako vednostjo. Vi lahko govorite, kar kol hočete, natanko zato sem jaz oblast, ker si lahko pač na svoje čelo postavim popolnega kretena, kakor še nekateri od teh cesarjev. Skratka, dejansko gre za neko, in v tej diskvalifikaciji, v tej samodiskvalifikaciji oblasti, ki na nek način deluje kot ojačanje njene pozicije, je ta centralni pojem grotesknega, ki se pomaga na nek način, v to se danes počnemo mogu izpuščati, pravzaprav pokaže za esencialnega tudi v polju kasnejše biopolitične teorije. Ta navezava z neko perverzijo. Ok, zdaj, skratka, tu si na nek način jemljem kriterij. Skratka, pač v tem obdobju, ko se zdi, da pravzaprav da oblast nima neke svoje ustresne podobe, si za kriterij jemljem pač ta momentum grotesknega. Skratka, pač na tisti točki, ko sem rekel, zdaj nekaj v zvezi s to Evropo moram povedati, sem se odločil, da namreč se stopil na neko najbolj rudimentarno ontologijo. Skratka, niti slučajno ne za kakšen smisel biti Evrope, ampak da bom skušal na nek način našteti elemente. Zdaj seveda, mislim, kljub temu, da se zdi biti Evrope precej siromašna zadeva, mislim pač ta stvar, tako kot je Aristotel čas rekel, obstaja temačno ali prej je ni kot je, ampak mislim, v nekem smislu vse nije. In kljub temu pa je nekega bivajočega na to siromašno biti naloženega kar precej. In skratka, tu sem si pravzaprav izoblikoval nek kriterij, pač da bom poslušal novit oblast po tej funkciji grotesknega. In ta kriterij mi je pravzaprav narekoval naslednje štiri scene, ki jih pravzaprav skušam zdaj pravzaprav vzeti kot neke osnovne linije tega diagrama oblasti v Evropi, ki bi ga danes rad naredil. Zdaj, ko se enkrat na ta način lotim vprašanje Evrope, mislim, skratka, prva stvar, na katero, po mojem, v Evropi danes še okne leti, je Liga prvakov. Mislim, mogoče se komu zdi, da je to malo cinično, ampak mislim, da absolutno ne. Če iščemo neko trdno osnovo obstoja Evrope v tem trenutku, mislim, neko edino institucijo, ki zares dobro deluje, je to pač, po mojem, Liga prvakov. Zveni malo cinično, mislim, je malo cinično, mislim, ne vem, če boste danes, ne vem, odpotovali kamorkoli varno v Lizbono ali pa v Glasgow, se lahko prepričajo mogoče v sosednji stanovanju, kakšna penzionistka, ki pač ne gleda nogometa, mislim, mogoče tudi sami ne gledate nogometa, ampak sigurno že eno stanovanje naprej gledajo Ligo prvakov, ko je tekma Juventus, Barcelona in pač, če ko boste prišli tja, mislim, če se boste hoteli z nekim soevropejcem, neki ment, neki pogovarjati, sigurno ste pogovarjali o evropski politiki, o tem, kaj imel zapovedati predsednik Evropskega parlamenta, mislim pač, če kdo sploh ve, kdo to je, mislim, skratka, ne, mislim pač, pogovarjali se boste, mislim, morda se ne boste, ampak se bodo, neki ljudje bodo razpravljali o nogometu, mislim.
Zdaj, poleg tega, ne, videli boste, da na ta seznam nikakor nisem vrstil kakšnih evropskih vrednot, njihovih korenin ali česa podobnega, ampak če obstaja neka platforma, mislim, ki deluje tudi vrednotno znotraj Evrope, tako vzemite zelo onkraj dobrega in zla, mislim, pač je to čist sigurno spet v nekem smislu fuzbal, ki ima v nekem smislu, če mene vprašate, tudi neko relativno pozitivno sporočilo, mislim, v tem v neki svoji še zmeram multikulturalnosti klubov, nek non-turasizmo, ali kakor so pač te zadeve rekli, mislim, seveda mi lahko rečete takoj nazaj, imate prav, mislim, kaj pa ti huligani, ki se zbirajo, ja, seveda, mislim, pač zanimivo je to, da nekje na razdaljo pravzaprav se lansirajo neka še kar pozitivna sporočila, tik ob sebi pa fuzbal pravzaprav goji neka kotlišča, neke militantne sodrge, ki pač, ne vem, vsak državni sistem pravzaprav seveda hoče nekje to imeti skrito. Zdaj, se še bojeviti Amerikanci kritizirajo Evropo, kako možno, da ne naredite nekega, ne vem, nekega reda s tem fuzbalom, mislim pač, ne vem, da se obstaja neki permanentni naredi, seveda je jasno, da oblast to na nek način tolerira z nekim namenom, mislim pač, ne, ko gleda človek, ne vem, že derbi Maribor Olimpija, mislim, ne vem, in ko gleda vse te bakle, ki izmeče na igrišče in pač, ne vem, razlaga uradna ne bi bila, da si ženske navijačice pač tlače uspolovila, mislim, cel ta obseg, mislim, Jezus Kristus se usmil, mislim, skratka. Ok, kakorkoli obrnemo, mislim, da neka prva trda, taka, ne vem, bit, substanca klasičnega sloga, se mi zdi, da ta je lahko Liga prvakov. Mislim, skratka, če lahko damo prvo sliko, zdaj, ne vem, emblematična figura tega je lahko samo nekdo. To ni to, ampak Ronaldo. Skratka, Cristiano Ronaldo, mislim. Zdaj, kot veste, najprej ste opazili celo to zadevo, zakaj se mi zdi Ronaldo najbolj primirna figura za celo to zgodbo? Mislim, Ronaldo absolutno, kot sem se tudi stroko pogledal, mislim, absolutno ni figura, s katero bi se ljudje identificirali. Mislim, zelo nasprotno, mislim, pač med tipičnimi nogometnimi navijači, pač Ronaldo velja za pač, ne vem, bodi si homoseksualca, geja, bodi si za nekega metroseksualca, pač skratka, nikakor ne nekoga, s kome bi se identificirali. Mislim, skratka, situacija z Ronaldo je predvsem neprijetna, če si nogometni navijač, pač dereš se morikon, krati se pa zelo bojiš, da ti ga ne bo zabil iz offside-a, mislim, skratka. Se mi zdi pač ta neka čudna neopredeljivost, se mi zdi na nek način pač kar primirna za neko prvo figuro. Zdaj, ta kip je postavljen na letališču Cristiana Ronalda na Majorki, meni se zdi, mislim, Madeiri, tako je, mislim, odkud je Cristiano Ronaldo tudi doma. Naredil ga je nek možakar po imenu Emanuel Santos, ki je bil ene dve leti prej še, je samo izučen kipar, ene dve leti prej je bil še čistilc, potem se je nek način izobraževal s tem, da je sestavljal modele ladic mehnih. Mislim, potem je pač zvedel, da gradijo letališče Cristiana Ronalda, je šel tja in se pač prijavil in so ga sprejeli na tečaju in tako je nastal ta kip. Mislim, pač, zdaj tudi nekaj, kar nekaj pove v Evropi, no, mislim, pač razne evropski razpisi in sredstva in podobno, mislim, pač, ne, to je nekako moje mnenje o celi tej zadevi, no, mislim, skratka, Cristiano Ronaldo, kot prva figura, lahko premaknemo še naprej. Evo, Cristiano Ronaldo, brživo, mislim, skratka, možakar, kaj bi rekel, mi ne vem kako, mislim, da je Santos trdi, da ga je kontaktiral, da je bil Ronaldo izjemno zadovoljen s kipom, to niti ni to važen, še bolj zadovoljna je bila njegova mama, pa je, mislim, mače, ja, nekaj tazga, mislim, Ronaldo, ne vem, pač, kaj si mi zgleda pač kot Ronaldo, ne izražam nekega posebnega mnenja, glede na dogodek, ne, še vesel, da so po njem imenovali letališče, ali pa tudi ne, mislim, pač, ne vem, zgledamo še nekaj med, mislim, skratka. Ok, prva scena, druga scena, pač, kaj je druga, kaj je bila neka druga
groteskna figura, ki bi lahko pač označevala današnje stanje Evrope. Mislim, da NATO. Mislim, pač zdaj, lahko bi kdo, seveda bi lahko kdo reče, ni NATO, bi program, ne, nek simbol ameriške dominacije nad Evropom, ampak mislim, da je treba na nek kontrateleološki način delovati. Mislim, da, da prav Evropa je tisto področje, kjer NATO na nek način doseže stanje, res, mislim, kjer, kjer se pokaže vse svoje popolni nesmiselnosti, neki popolnem absurdu svojega obstaja. Mislim, obstaja neka ves med obema zadema. Kot veste, pač Ligo prvakov v glavnem financirajo ruski oligarhi in arabski šejki. Mislim, pač in seveda podobni lastniki, na nekaj, zelo sponzori, so na nek način prisotni tudi za NATO. Mislim, to je pač tisti nek uradni izgovor, pač NATO nas brani pred Putinom, NATO nas brani pred ISIS-om in skratka, to ne bi bil nek uradni njegov razlog, mislim, ki je seveda mislim, neka pač popolna šarada, ki noben ne verjame. Mislim, prav v tem je ta grotesknost NATO, v tem je ta neka perverzija, ker se mi zdi, da se tudi pokaže, da pravzaprav ta nek neke klasične kategorije klinične perverzije odpadejo. Mislim, kar nam NATO pravzaprav sporoča. Mislim, vem, da ni nobenega razloga, da obstajam, ampak obstajam na tanko zato, da vas postavim v to pozicijo, da ne morate prenašati. Mislim, zato obstajam, mislim, ne bi rekel čist preprosto, mislim, da je NATO nek tujt. Mislim, kad je zadnjič troka rekel, mislim, da obstaja nek zelo mislim, neka razmeroma preprosta, tudi ampak mislim, da zelo dobro velja za neke države tipa Slovenija. Mislim, ki je pač nek izgovor, da se pravzaprav ni treba več odločati pravzaprav za popolnoma nič, mislim pač, da delegirajo pravzaprav svojo suverenost naprej in da se lahko ukvarjajo s tem, kar, s čimer se države, kot je Slovenija, sam, sploh še ukvarjajo, to je pač neko upraviteljstvo, mislim, neke svoje, pač, kot nek SPL, karkoli pač kaj je. Zdaj, evo, tu bi zdaj upeljil, se pravi, neko drugo figuro označevalce Evrope. In najprej bi pravzaprav kar dopustil, da se ta možakar predstavi sam, gre za Andersa Fogta Rasmussena, bivšega šefa NATO. My first strong memory of American politics, and indeed one of the strongest memories from my youth. On the 6th of June 1968, Robert Kennedy, the young Democratic presidential candidate, was shot. I was out working in the fields on my father's farm, as it did most days, when the news reached Denmark. I had followed the charismatic Kennedy closely, and I was generally shocked by this tragic event. Sensing how important this was to me, my father gave me the rest of the day off, and I used the rest of the day and night in front of the radio, listening as the story developed, crying as it became clear that the gun wounds would be fatal. Glede na to, da pač možaka, pač ne, lahko si predstavljate, mislim, pač se včasih je treba zaupati frenološki znanosti, no, mislim, in ste se ukvarjali s Hegelom, pač ne, zgleda kot idiot tudi govori kretenizme, mislim, skratka, v nekem smislu pač popolnoma vse, kar je treba povedati, mislim, razlaga pač o tem, kako je pravzaprav, ko je kmetoval na očetovi farmi, je zvedel, da je umrl Robert Kennedy. To ga je globoko pretreslo in oče mu je dovolil, da je odšel stran in da je jokal potem, ker je bil globoko intimno povezan z Ameriko. Tako so ga tudi njegovi starši vzgajali, ker so bili deležni Marshallovega plana in to v njem zgodilo neko globoko hvaležnost do Amerike. Potem poudari, da je njegovo mnenje, da je Amerika vendarle tisti svetilnik na vrhu gore, ki je edini zmožen voditi svet v novo lepšo dobo. Mislim, skratka, neki tazga možakar pove, mislim, ni zdaj, ta zadeva tukaj ni to bistvena, predvsem bolj bistvena, neprijetna bo, če bo drugi video v nedelu. Mislim, ampak zakaj je zanimiv? Mislim, pač prej, ko sem na nek način, lahko date pol kar naprej. Evo,
Mislim, prej smo govorili pač o tej dvojni funkciji, mislim, o tej dvojni funkciji, ki je pač znotraj rimskega imperija imel na eni strani kip, ne, skratka, kot ta vljevitev neke popolnosti, neke singularnosti, neke absolutne premoči, nekega presežka, na drugi strani ta popolna diskvalifikacija neke partikularne figure, ki ojača oblast kot tako, ker na nek način sterilizira kritikov naprej. Ne. Mislim, ampak seveda sta te zadeve so funkcionirale pač vsakak se. Ne vem, ko Rasmussen je človek, ki je pravzaprav, mislim, se zaljubil v svojo lastno karikaturo. Mislim, to sliko naredila umetnica s danskim imenimo vedno probleme, da Simone Aberkær, pač, ki je seveda, mislim, popolnoma jasno naredila karikaturo iz njega, mislim, pač, celo še več, ona sama je pilotka, tako da vidite, kaj je, pač ta, ko ta avion leti, zelo kot neka britvica, ki mu bo prerezala vrat, in dejansko pač obstaja še druge slike te umetnice, ker je Rasmussen, pač gre za radikalno levičarko, ki ima prerezan vrat, no, mislim, skratka, je neka kontinuiteta tega, ampak kljub vsemu, mislim, pač, ne, zdaj, to umetnico so pač izrazito kritizirali predvsem levičari, mislim, pač češ, da, mislim, in tle se vidi, da pač tudi med levičari pač zelo bi bedako, mislim, na prvi ravni, ker so kritizirali čist za to, da je pač pokleknila pred oblastjo, kako je sploh šlo to upodali, sploh niso dojeli, da gre za neko karikaturo, ampak vsem je bil pri tej stvari na nek način, bi bil previden, mislim, kdo je pravzaprav zmagal, mislim, s to podobo, mislim, ki pa če je dejansko, date lahko še eno sliko naprej. Gledajte, mislim, kaj je pač ta podelitev, to je ta umetnica, to je on, mislim, slika, pač dejansko ta karikatura, zdaj visi med, ne vem, tam so, je polno nekih, nekih predsedniki danske, bil pač danski predsednik, ne, mislim, tam so pač neki urejeni gospodje, pač tako nekak, značilno neutralni, brez vsakih potez, brez vsakih karakteristik, in potem visi še to, mislim, vsem kdo je to zapravo prezmar, mislim, to je ta igra, tudi, ki nastopa tudi v kronološki umetnosti, mislim, pač ja, na nek način je podoba oblasti zajeta v neko podobo, ampak hkrati s tem nam pa sporoča, prav isto, kar nam sporoča NATO sam, pač, tu sem, jebite se, mislim, pač vseeno mi je, ne? Mislim, skratka, dejansko, kle se pokaže ta nek notranji predik, ki je pravzaprav značilen za biopolitično polje. Ok, gremo, probamo zdaj naslednja, zdaj, mislim, kaj je še Evropa, mislim? Mislim, skratka, ok, bom jaz že malo začel razlagati. Zdaj, danski filozof Kasper Postgaard je pred kratkim v bistvu začel razbijati neko teorijo, ki se mi zdi pač blazno perspektivna, mislim, neko teorijo neutralnosti kot pogoja izvajanja oblasti. Mislim, tako kot je pač, ne vem, neutralnost, ne vem, vedno veljala za neki pač izrazito, neko izrazito, kljub temu, da označuje ravno neko umetno, neko umestnost, neki neutralnega, je vedno izrazito negativen karakter v zahodni družbi, mislim. On razlaga tam tudi recimo pač o tem, kako prosprojemo recimo uniforme, kako so je prej vedno neki kičaste in tako dalje. Danes, to, ker sem že prej ves čas na nek način govoril, danes pač ne vem, čim bolj zgledati na enak način, kot si to te na nek način potem legitimira za to, pač, da si pač tam kar en, za to, da začneš pač prav, da lahko začneš izvajati oblast. Ne? No in tisto, kar pa mi je bilo res zanimivo pri njegovi teoriji, je pač, da je začel govoriti o biopolitični glasbi. Mislim, skratka, da se malo, če smo že v polju umetnosti, da se malo od nekih podob, da se premaknemo še malo glasbo. Mislim, zdaj glasbo se moramo slišati, tako da... Aha, evo ga. Tako da, mislim, gre za neko reklamo... Gre v bistvu za neko reklamo, za neko zavarovalnico. Mislim, zdaj najprej predlagal... A se lahko še vstal? Ja. Gre v bistvu za neko reklamo, za neko zavarovalnico in kaj hočem tle zajeti s tem? Hočem zajeti pravzaprav neko sprego, mislim, pač kaj je še Evropa? Evropa je sigurno tudi nek kraj neoliberalistične ideologije in hkrati tudi nek kraj nekega tipa neoliberalističnega gospodarstva. Mislim, da na nek način s tema dvema zadnjima podoboma, ker bom na nek način skupaj podal, dobimo neko sprego, kako se te dve stvari v nekem trenutku izjemno
izjemno dobro, dobro poklopta. Mislim, skratka, moja trditev, moja teza bi bila ta, da pač, ko boste videli ta video, bomo takoj šli na neko drugo podobo, ki je iz nekega kronološkega stripa, pri čemer trdim, da ne gre tudi zato, da se te dve zadevi ena v drugo, na nek način zrcalita, ampak da je druga scena čist direktno resnica te prve. Mislim, tako da zdaj, če lahko zdaj ta video zaženemo. Til det planlagte, til overraskelserne og til det, du længes efter. Velkommen til Ikano Bank. Så kan jeg kunne se lidt noget sten op. Evo. Pač, mislim, da je to natančno resnica tistega prej. Mislim, pač, zakaj to trdim? Mislim, pravzaprav, mislim, da obstaja neko križišče. Mislim, obstaja neko križišče na eni strani. Na eni strani gre za... Na eni strani, mislim, bi govoril tukaj, mislim, da gre neka tema tega celega sklopa, ki je pravzaprav nasilje. Mislim, zdaj, kolikor se ta slika na nek način zdi šokantna, najbolj mogoče, pa pač ne vem, mislim, če sem jaz čest iskren, mislim, pravzaprav iskren, mene res šokiral, ker te slike je prav to, da bi pravzaprav čist način šokiral. Mislim, je zdaj nekak, mislim, ja, tako nekak je, no, mislim, pač, moje mnenje o celi zadeji, mislim, pač, ampak vse, mislim pač, če pogledate, mislim, ta slika ima neko zelo specifično lastnost, ki se pač tradicionalno imenuje anamorfoza. Mislim, skratka, vidite, da pravzaprav možno je gledati na ta način, da se pravzaprav samo nasilje skrije v kontrastu, ker je nek zelo nenavaden paradoks, mislim pač, kontrast ponavad povdari reči. Mislim, ampak, ko gledate tako, mislim, se morate na nek način odločiti, mislim, kjero perspektivo boste obrali, ali boste gledali pač te obscene detalje v ospredju slike, ali se boste pravzaprav obrnili tema dvema perpetratorima nasilja, ki vas na nek način pravzaprav pritegne ta prav z neko svojo to šokantno običajnost, dva, ki pač izvata svoj kukarski šov. In ko se pravzaprav, ko se zagledate, seveda, pač najprej vas pritegnejo pač te neke obscene detalje v ospredju, zgubite iz vida perpetratorja. Ko se zagledate v njim, nasilje, kot da na nek način pravzaprav izgine v kontrast. In zdaj vas prosim, če lahko še enkrat tis video pravzaprav vrtimo. Mislim, kaj trdim, da v nekem inverznem smislu gre za popolnoma isto reč. Mislim, pač ta video, se lahko mislim, kar govorim, mislim, ta video pravzaprav na vides, ne, zvira neka prijetna, topla glasba, nek slavospev življenju, mislim pač, ne, nekak, vse skupaj življenje, ena krasna reč, neka lepa stvar, mislim, vse prej, da pomisli na neko tako obsceno nasilje, kot ste ga zagledali na tisti naslednji sliki. Ampak, ko gledate, ne, mislim, celo zadevo, mislim, na vrhuncih tega življenja, tega lepega življenja, se vam nenadoma začne lahko goditi strašne, grozne stvari. Mislim, pač, tukaj dobro, otrok je vas zlomil nogo kot kolega, znači, mislim, pač, ne vem. Potem naprej boste, ne vem, pač, ženska v nosečnosti, skratka takrat, ko ne vem, pričakuje otroka, na vrhuncu svoje sreče, zgleda, na začetku zgleda, kot da pade in ima splav. Mislim, skratka, stvari ratujo bolj grozne. Pol tam en možak, evo, ta scena tle, očitno ga je pustila žena, pač nenadoma, šokantno, ne vem, mislim, odide, mislim. In potem še, vidite, prihajajo leta, no, prihajajo leta, ne vem, kontrast z mladostjo, ne vem, otroci. Na neki točki boste pač seveda, boste umrl, ne, mislim, pač, ne, vidite, mislim. In tle gre, mislim, a vidite, mislim, da kako kar naenkrat iz tega življenja, pravzaprav začne vret, mislim, neka,
neka ogroženost, neka nevarnost, mislim, pač, ki je na nek način ne moramo predvideti, zopet kreativno ne moremo narediti pravzaprav popolnoma nič, skoraj, mislim, ne. In tega, v nekem smislu bi cela stvar še naprej od Foucault, ker Foucault, ko je pač govoril o biopolitiki, je pač govoril, pač suverena oblast, ja seveda nasilna, ampak pač njeno značevalce v meč, ampak je pač življenje obvladovala prek grožnje smrti. Pač danes obstaja neka direktna kontrola nad življenjem, medtem ko smrt rata privatna. Ne, mislim, ta video pokaže ravno nasprotno, pač tudi na točki, ko umiram, moram na nek način slediti temu imperativu življenja, pač kaj moram narediti, ja seveda moram se zavarovati, da bom pač svoje potomce pač priskrbel z nekimi finančnimi sredstvi, skratka, da bodo mojo lastno smrt lahko kapitalizirali za svoje življenje. Ne? Mislim, skratka, vidite, mislim, kako pravzaprav ta biopolitična ideologija se tle prežme z neko čist direktno kapitalistično funkcijo. Mislim, nek tihi imperativ odgovornosti za to življenje, ki je edino, kar imamo, ki je edino, kar šteje, ki je edino, kar je pomembno, ampak to življenje je pač ves čas ogroženo. Edina možna rešitev je, pravzaprav, da se zatečemo v zavarovalnico, se dobro zavarujemo, pa lahko mirno živimo in umremo dalje. Mislim, ne? Skratka, to je prva primerjava. Druga primerjava, pa lahko date nazaj Jessica 2000. To je ono na... Ja, tako je. Ja. Mislim, skratka... Ne Ronaldo. Ne Ronaldo. Jessica 2000. Jessica 2000. Skratka, mislim, druga stvar, ki je na nek način šokantna, je pač neka izrazita odsotnost oblasti. Mislim, tako kot imamo tam, tako kot smo mi tam, pravzaprav nek imperativ, neko izvajanje oblasti, ki se ne vrši v imenu nobene visoke autoritete, ampak iz življenja samega na nek način izhaja ta nuja, da se pač pravzaprav, ne vem, če hočemo sebi dobro, se bomo pač zavarovali. Mislim, skratka, sama skrb za življenje je pravzaprav tisto, s čemer se nek tip oblasti, v tem primeru kapitalističen, polasti življenje. Mislim, na nek način isto lahko rečemo tudi tle. Mislim, pač zdaj, vidite pač to, kar imamo pred sabo, pač usmrtitev, ki se strokovno reče nasaditev na kol. Mislim, pač zdaj, kot veste, iz zgodovine ta tip usmrtitve izrazito in emblematičen bil vedno za oblast. Mislim, nekoga nasaditi na kol, to kdo je to izvajal? Mislim, to je izvajal pač duška oblastna administracija, deloma Kitajska, ok, stepski narodi so imeli to radi, ampak pač mislim, vedno kot neko uveljavitev v svoji oblasti, mislim, pač ima neko svojo grozljivost, poročilnost, mislim, pač ta tip usmrtitve. Mislim, v knjigi sem razvil, mislim, neko kar obsežno dialektiko, pravzaprav, mislim, nasaditve na kol, mislim, ampak kakorkoli, mislim, ne, mislim, stvar dokaj dobro deluje, mislim, ampak, kakorkoli, mislim, tu imamo pač ta tip usmrtitve, ker je tako rekoč pričakovali neko oblast, ampak na njenem mestu, na mesto, na poziciji oblasti, pravzaprav zagledamo tam 2:1, pač mislim, ki to na nek način izvajata, ki izvajata svoj kuharski šov, mislim, ne, in skratka, v tem kontrastu, ta, mislim, kako bi to sliko imenoval, pravzaprav bi imenoval neka perspektiva biopolitične, znam, podoba biopolitične oblasti z perspektive njenega manjka. Mislim, skratka, pač, kljub temu, da oblast na nek način ravno manjka na tej sliki, je pravzaprav ta način, kako pravzaprav se polasti življenja, v imenu življenja samega, na nek način na njej zelo natančno ponazorjen. Skratka, ok, mislim, to bi bile pač na nek način te štiri podobe, ki na nek način, mislim, skratka, Liga prvakov s Cristiano Ronaldom, pod B, NATO z Rasmussenom, ki ga žal nismo mogli slišati, mislim, ampak, mislim, morda prvak zaključimo z njegovim govorom, evo, mislim, da drugi namesto, ja, pa to pa tudi ne bo šlo, ker se treba potem vračati, mislim, skratka, Rasmussena, mislim, kot neko podobo neke groteskne oblasti, potem in potem pravzaprav neko, nek preplet neoliberalne gospodarske oblasti z neoliberalno ideologijo. Mislim, pač zdaj, kaj se bom počas ustavil, zaradi tega ne reči zmrznu, tako da najbolj še treba še kakšna debata.